Lepo pozdravljeni. Poglejmo, kaj je novega glede COVID-19. Kot sporoča Svetovna zdravstvena organizacija, nova različica omikron očitno ne povzroča hujših oblik bolezni kot prejšnje in ni zelo verjetno, da bi popolnoma obšla zaščito, ki jo dajejo cepiva. Sicer je podatkov o novi različici virusa, ki vsebuje številne mutacije, malo, vendar pa preliminarni podatki kažejo, da ljudje ne zbolijo huje kot pri okužbi s prejšnjimi različicami. Iz organizacije še pravijo, da dejansko kaže, da je bolezen manj huda. To je mogoče sklepati na podlagi prvih podatkov iz Južne Afrike, kjer se je različica najprej pojavila. Ob tem pa priznavajo, da utegnejo biti obstoječa cepiva manj učinkovita proti omikronu, ki ima več kot 30 mutacij na proteinski konici. Vendar ni zelo verjetno, da cepiva sploh ne bi učinkovala. Komisija Republike Slovenije za medicinsko etiko, ki deluje v okviru Ministrstva za zdravje, nima etičnih zadržkov za predpisovanje in uporabo zdravila Lagevrija, znano tudi kot molnupiravir. Meni, da prinaša pomemben napredek pri omejevanju epidemije. Zdravilo, ki sicer še ni registrirano, je v uporabo 19. novembra priporočila Evropska agencija za zdravila. Zdravnikom, ki bodo predpisovali zdravilo, komisija svetuje naj bolnike, ki izpolnjujejo pogoje za njegovo uporabo, predhodno natančno seznanijo z nameni uporabe, zdravilnimi lastnostmi in morebitnimi sopojavi. Bolnik naj privolitev tudi podpiše, v času do registracije zdravila pa naj bolnikovo soglasje parafira še zdravnik, še dodajajo. Državni zbor bo začel dvodnevno izredno sejo. Na njej bodo razpravljali o predlogu priporočila, s katerim del opozicije želi, da bi do manjkajočih sredstev za dvig plač v domovih prišli s prerazporeditvijo proračunskih sredstev. Poleg tega bodo glasovali o tem, ali bo novela zakona o zdravniški službi obravnavana po nujnem postopku ali ne. Če bo državni zbor potrdil nujni postopek, bo predlog danes na odboru za zdravstvo in v četrtek na izredni seji. Državni zbor bo nato obravnaval predlog priporočila, da vlada do manjkajočih 16 milijonov evrov za pokritje dviga plač zaposlenim v domovih za starejše pride s prerazporeditvijo proračunskih sredstev in tako prepreči zvišanje oskrbnin. A zaradi koalicijskega dopolnila k predlogu zakona o dolgotrajni oskrbi, po katerem bi manjkajoči del pokril državni proračun, je odbor za delo zavrnil priporočilo. Preiskovalna komisija državnega zbora, ki ugotavlja domnevno pranje denarja v NKBM in domnevno nezakonito financiranje SDS, je včeraj zaslišala več prič. Med drugim je zaslišala državnega sekretarja na notranjem ministrstvu Boža Predaliča. Ta je preiskavo označil kot navaden lov na čarovnice. Poglejmo izjave. Ja, hvala za besedo. Iz samega naslova komisije smatram, da se dotika pranja, domnevnega pranja denarja v NKBM in glede drugega dela imena komisije predvidevam, da ciljate na novo 24. Če se ne motim, bom potem v tem skušal povedati. Kar se tiče čudnih finančnih rabot na nova KBM, vem so predvsem to oziroma samo to, da je vlada Alenke Bratušek zarubila, nacionalizirala moje delnice in delnice še številnih drugih državljanov. To se mi zdi sporno, tam drugega v NKBM-ju ne vem. Kar se tiče nove 24, pa povem, da je, mislim, da je leta 2015 nas je bila skupina zanesenjakov, ki smo smatrali, da je medijski prostor v Sloveniji izrazito izkrivljen in sicer v levo stran. Zato smo se odločili ustanoviti nov medij, katerega politično naklonjenost niti nismo želeli nikoli skrivati. To je desno usmerjen medij, prav je, da se ta prostor uravnoteži. Zbrali smo ustanovitveni kapital. Ko je bila firma ustanovljena, smo javno razpisali prodajo delnic, povabljeni so bili vsi državljani Republike Slovenije, nekateri so se odzvali v manjšem, nekateri v večjem številu. Tako smo zbrali cirka milijon evrov, in nova 24 je začela funkcionirati.
ZDA so v torek uvedle sankcije proti več kot 10 iranskim državnim uradnikom in organizacijam zaradi resnih kršitev človekovih pravic. To se je zgodilo le nekaj dni po tistem, ko so se jedrski pogovori z Iranom na Dunaju ustavili brez znamen napredka. Ministrstvo za finance ZDA je naznanilo tudi sankcije proti nekaterim uradnikom Sirije iz podobnih razlogov, pa tudi proti šefu vojaških obveščevalcev Ugande zaradi zlorabe oseb, ki so bile aretirane zaradi etnične pripadnosti ali političnih prepričanj. Sankcije proti Iranu so sicer usmerjene proti uradnikom in organizacijam, ki so vpleteni v zatiranje protestov leta 2009 in 2019. Poglejmo še vreme. Danes se bo od zahoda pooblačilo, popoldne in ponoči bo snežilo, ob morju pa deževalo. Tudi jutri bo občasno še snežilo. Dopoldne se bo od zahoda postopno pooblačilo, po nekaterih nižinah se bo zadrževala megla ali nizka oblačnost. Popoldne bodo v zahodni Sloveniji že manjše padavine, ki se bodo zvečer krepile in ponoči razširile na vso državo. Najvišje dnevne temperature bodo od -2 do -3 na Primorskem od 5 do 10 stopinj Celzija. Sneženje bo najmočnejše v noči na četrtek, na Primorskem bo večinoma deževalo, proti jutru pa bodo padavine oslabele. Jutri bo večinoma oblačno, občasno bodo še krajevne padavine. Najnižje jutranje temperature bodo od -3 do -1 na Primorskem do 7, najvišje dnevne od -1 do -3 na Primorskem do 9 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat, nasvidenje.